Verjetno se redko kdo danes zamisli, kako se počuti naša hraniteljica, Mater Zemlja, glede na to, kaj vse človek počenja na njej, kako jo zastruplja, onesnažuje, kako jo trga organe iz njenega telesa, kako jo po nepotrebnem črpa kri. In če bi se mi postavili na njeno mesto, bi bilo verjetno veliko vprašanje, če bi bili zadovoljni, da nas nekdo škropi in nam povzroča vse te bolečine, katere človek povzroča nje. In danes lahko rečemo, da je Mati Zemlja zelo bolna in je veliko vprašanje, kako dolgo nas še bo pripravljena nositi. In to sporočilo želimo dati danes naprej, preko medijev, širši slovenski javnosti in tudi mimo idoče nagovoriti z transparente in nagovori. Katere so konkretne bolečine, če lahko naštejete? Glejte, ena izmed glavnih bolečin je seveda človekova pretirana potreba po nepravilni energiji. Torej, pravilna energija bi bila sončna energija, katero nam sonce nudi zastojn in ne trganje in ropanje njenih organov in krvi, kot sem že rekel, nafta in vsi drugi elementi, kateri so njeni, to ni naše. In torej, sončna energija bi bila tista, na katero bi se človeštvo moralo usmeriti že pred desetletji. Drugo, zelo pomembna zadeva je masovna reja živali. Eden izmed drugih največjih povzročiteljev klimatskih sprememb, kateri so tudi zelo bolni za zemljo, kajti zaradi masovne reje živali človeštvo uporablja kemijo, škropiva, po njej trosi drek, gnojnico in kak bi se izmed nas do počuto, da nas vsak dan nekdo škropi z strupi ali pa izlije gnojšnico po obrazu, da nam to teče v celem telesu. Kakšne bi bile vaše konkretne rešitve? Ja, gledajte, konkretne rešitve. Predlogi. Ja, naši predlogi so, da se v čim krajšem času ukine masovna reja živali, da se v čim krajšem času usmerimo na sončno energijo in vso energijo, katero potrebujemo, črpamo iz sonca, katera bi nam lahko bila skoraj dana zastojn. In seveda, da tudi kmetijstvo preusmerimo na miroljubno kmetijstvo, torej v kmetijstvo, katero ne bo uničevalsko, s katerim pa se bo lahko ravno tak nahranilo vse ljudi in nihče ne bi moral trpeti lakote, kot danes vemo, da 40.000 otrok umre zaradi lakote. To pa je predvsem zaradi masovne reje živali, kajti živali pojejo tisto hrano, katero bi lahko pojedli otroci v tretjem svetu, kajti vemo, da za kilogram mesa moramo porabiti 10 kilogramov žita in to je potrata hrane. Se pravi, mesna industrija je potrata in povzroča svetovno lakoto.